Spoštovane gospe, spoštovani gospodje, lep pozdrav, ne samo v mojem imenu, tudi v imenu vse ekipe iz ministrstva, ki je odgovorno za hrano in prehrano v Sloveniji, ki je danes tukaj prisotna. Vsi vas lepo pozdravljamo. Da takoj odgovorim gospodu Šoltesu. Ja, obstaja zelo velika verjetnost, da bo Skupščina Združenih narodov pred zadnji teden v decembru tudi formalno razglasila 20. maj, torej rojstni dan Antona Janše, najpomembnejšega čebelarja v Sloveniji, v Srednji Evropi in po mojem mnenju tudi na svetu, kot svetovni dan čebel, ob misli, da čebele so samo eden od zelo pomembne skupine in to je od opraševalcev, od katerih je odvisna vsaka tretja žlica hrane. Predzadnja stopnička, ki verjamem, da jo bomo dobro prehodili, je srečanje FAO, ki bo julija. Dobili smo že na njihovem svetu za kmetijstvo in odboru 100% soglasje, sedaj potrebujemo formalno še na končni, na konferenci. Velika verjetnost je, da bomo dobili soglasno podporo in potem gremo avtomatsko na Združene narode. Sponzorjev bo veliko, verjamem, da več kot 100, tako da projekt teče tako, kot mora. Dovolite pa, da začnem takole. Sam se pogosto vprašam, a je lahko slovenska proizvodnja hrane tudi zmagovalec. Poznate, to je sektor, ki dela v težkih razmerah, odvisen je od klime v celoti, odvisen je od cenovnih gibanj, ki pogosto niso prijazna in pogosto iz tega sektorja predvsem slišimo, kako je stanje težko. Vendar sektor je lahko tudi zmagovalec. Dovolite, da vam povem nekaj podatkov, potrebno primerjati sicer nekaj let nazaj, sam sem primerjal recimo od leta 2010 zato, ker takrat smo začeli v Sloveniji širiti to idejo, da je iskanje, kupovanje lokalne hrane nekaj, kar je sprejemljivo in nekaj, kar je lepo. Namreč do takrat, jaz se spominjam, ko sem postal maja 2010 minister za kmetijstvo, prvič, sedaj sem že tretjič, vmes sem bil tudi že opozicijski poslanec, ko sem začel govoriti z ljudmi na ministrstvu, na vladi, v parlamentu in širše, da moramo se usmeriti k lokalni hrani, kar naprej so me učili, da nimam pojma. Kaj mi je, da v času globalizacije, v času, ko smo del Evropske unije, sploh upam pomisliti, da govorimo o lokalni hrani, da je to samo znak, da ne razumem sveta, v katerem živim. Pa sem potem vprašal kontra, sem rekel, ja, saj potem je silno nerodno, res se opravičujem, ampak potem moramo ugotavljati, da tudi Avstrijci ne razumejo sveta, v katerem živijo. Nemci še bolj ne. Če pa razmišljam o Francoziji, pa so verjetno potem na Marsu. Oni še največ govorijo o lokalni hrani. In potem smo začeli spreminjati miselnost znotraj državnih organov, znotraj širše politike in potem tudi v družbi. Uspelo nam je, ne v zelo dosti letih, priti do tega, da je sedaj postalo hit govoriti lokalno, samooskrba in podobno. In to je prav, ker tako govorijo povsod. V tem trenutku so ukrepi, ki jih izvaja ministrstvo, ki je odgovorno za prehrano, nekoliko drugačni, kot so bili pred leti nazaj. Takrat je to ministrstvo, ki je odgovorno za prehrano v Sloveniji, delovalo izrazito intervencionistično. Bila je kriza, odreagiraj, kriza tam, odreagiraj, kriza tam, odreagiraj. Torej, premikalo se je od kriz do kriz, skupna slika pa se ni kaj dosti izboljševala. In takrat smo se odločili, da bomo pa šli po obratni poti. Vprašali smo se, kaj je za proizvodnjo hrane najpomembneje. In odgovor je seveda zelo jasen. Proizvodnja hrane je v svojem bistvu gospodarska panoga. Res je, da proizvodnja hrane, katerega pomemben del je tudi kmetijstvo, da sama proizvodnja hrane ima tudi nekatere dodatne funkcije. Kmetijstvo ima funkcijo, da skrbi za urejenost podeželja. Ima funkcijo, da varuje naravne vire, pa še nekatere druge funkcije so. Vendar v osnovi proizvodnja hrane je gospodarska dejavnost. In za gospodarsko dejavnost je seveda najbolj pomembno, da ima zelo razvit trg povpraševanja. In takrat smo se odločili, da bomo bistveno več delali na 3 trgih, ki smo jih označili. Prvi trg, marsikdo nas vpraša, zakaj, je izvozni trg. Zakaj država, ki kljub vsemu ne proizvede toliko hrane, kot jo potrebuje, razvija izvozni trg? Pa odgovor preprost. Vsak gospodarski subjekt, sektor, panoga kot celota, lažje živi, če ima razpršeno prodajo. Takrat je manjša možnost za izsiljevanje. Pa še nekaj je,
če govorimo, da je generalno proizvodnja hrane v Sloveniji manjša kot je povpraševanje, je to samo statistična ugotovitev, ki pa resničnega stanja v celoti ne opiše. Ne velja za proizvodnjo mleka in mlečnih proizvodov, ne velja za marsikaj drugega. In zato smo vložili res zelo velike napore, da odpiramo nove trge. In kaj je rezultat? Rezultat je, da nam je uspelo od leta 2000 do sedaj povečati izvoz slovenske hrane. To je hrane, ki je proizvedena v Sloveniji za 35%. Mi verjetno to leto, govorim verjetno, zato ker podatkov jasno, da ni, verjetno bodo pa tako pokazali tudi podatki za leto 2016, ki še ni uradnih statističnih, da smo že prebili mejo 25%. Torej mi vsaj, verjetno pa več kot četrtino hrane, ki jo v Sloveniji proizvajamo, že izvozimo. In zanimivo je, da vedno več hrane, ki jo izvažamo po relativno dobrih cenah. Recimo primer je vinarski sektor. Če pogledamo vinarstvo, v nekaj letih nam je uspelo, da se je povprečna prodajna cena, izvozna cena vina podvojila. In vse to se vidi v Sloveniji, ne? Če so vse na večini področji kmetje v preteklosti z veliko muko prodajali grozdje, ki ga pridelajo, in bili veseli, če dobijo v roku leta dni plačano vsaj 45 evrocentov, se sedaj stvari spreminjajo. Vinske kleti prosijo, ker potrebujejo grozdje, da lahko izvažajo, prosim, pripeljite nam grozdje. In cena se relativno hitro viša. To je tisti cilj, ki ga želimo doseči, in s tem, ko izvažamo več kot 25% v Sloveniji proizvedene hrane, smo mi premagali Italijo. Italija še vedno ne zna izvoziti več kot 20% hrane, pa čeprav je velesila, ki jo pri sebi v bistvu producira. Drugo je zavedanje slovenskega potrošnika. Po anketah, ki so nam bile dostopne leta 2010, je samo dobra tretjina državljanov, ko je vstopila v trgovinske centre, iskala, kje je hrana lokalno pa v Sloveniji pomeni slovenskega izvora. To je stresno. Nam prva država na Zahodu ima stanje, ko 90% ljudi išče lokalno hrano. Ko je lokalni kupec pripravljen priznati lokalni hrani 15% višjo ceno. Mi pa smo bili leta 2010 v stanju, ko je manjši del kupcev iskal lokalno hrano, vsi skupaj pa so pričakovali, da bo lokalna hrana nekaj cenejša kot tuja, ker tuja je nekaj lepega. To je bilo stresno. Mi smo sedaj prišli do tega, da v tem trenutku že 2/3 kupcev išče lokalno hrano in pri nekaterih segmentih, ne pa pri vseh, že priznavajo 5% razliko navzgor. Zdaj vidite, da se začenja tudi akcija, še večja akcija Izbrana kakovost Slovenije. Vse podobne akcije imate v večini evropskih držav in spadajo pod shemo dovoljene državne pomoči. Tisto, kar me vedno znova jezi, so vprašanja, zakaj ta milijon, ki ga boste namenili v to aktivnost, rajši ne namenite za kaj drugega. Zakaj me to jezi? Zato, da Avstrijci dosežejo lojalnost lokalnega kupca, za to vrstni projekt namenjajo 20 milijonov na leto. Zato, da Italijani dosežejo to vrstno aktivnost, namenijo na leto 55 milijonov. Zato, da Nemci na domačem lokalnem tržišču namenijo več kot 110 milijonov na leto. In ko pa se Sloveniji odločimo, da bomo lokalne proizvajalce podprli z aktivnostmi, pa kar naprej vprašanja, zakaj? Ja, zato, ker moramo. Mi moramo domači sektor narediti bolj stabilen. Bolj stabilen bo pa samo takrat, če bo odnos med lokalnim kupcem in lokalno hrano čvrst. Ljudje se ne rodijo z zavedanjem, da je nekaj lepega, če iščejo lokalno hrano. Informirati je potrebno ljudi in ozaveščati. Ampak nam gre dobro. V tem trenutku imamo operativne cilje, ki so +5. Mi želimo, da v naslednjem 3-letnem obdobju pridemo še dodatnih 5%, kar se išče lokalna hrana, in na večini sektorjev, da pridemo do področja, da bodo ljudje pripravljeni priznati razliko v ceni 5%. To je čisto enostaven, operativen cilj, da se merite. Ostale države so začele že daleč pred vstopom v Evropsko unijo, mi smo začeli nekoliko pozno, vendar je vedno pozno boljše kot pa nikoli. Sem optimist.
Tretji trg, ki nam pa je zelo pomemben, je pa seveda trg javnega naročanja oziroma javnih zavodov. Tudi tukaj, leta nazaj so javni zavodi bili v nemogoči položaju. Saj so nabavniki, direktorji, ravnatelji včasih želeli iskati lokalno hrano in jim ni bilo omogočeno. Način naročanja v javne zavode je bil zelo jasen. Poglej ceno. In če je kriterij samo cena, lokalni proizvod težje zmaga. Do tega trenutka smo kar nekajkrat spremenili zakonodajo, tudi zadnjič leta 2016. In v tem trenutku, če govorimo tako zelo pošteno, je naša zakonodaja, če jo primerjate zakonodajo v Avstriji, v Nemčiji, v Franciji, že bistveno bolj pozitivno diskriminatorna, kakor v teh državah. V tem trenutku reči, da slovenska zakonodaja onemogoča, ravno obratno, v tem trenutku slovenska zakonodaja bistveno bolj že sili javne zavode, kakor zakonodaje v večini primerljivih držav. To je prva stvar. Druga stvar, kar je pomembno, je, da se zavedamo, zakaj kratke verige. Gre seveda za to, da učvrstimo položaj in bodočnost naših proizvajalcev hrane. To je pomemben cilj. Ohranjanje delovnih mest, ohranjanje poseljenosti podeželja in ne nazadnje. Vsi moramo imeti interes, da se čim več stvari naredi v Sloveniji, zato ker se potem čim več davkov plača v Sloveniji. Vsaka država to zelo pošteno pove. Države imajo interes, da poberejo davke, saj potem lahko financirajo javno šolstvo, javno zdravstvo in marsikaj drugega. Vendar to je samo eden od razlogov. Drugi razlog, ki mora biti enako pomemben, je, hrana iz lokalnega okolja je bolj kvalitetna. Je sveža. Kaj pomeni imeti svežo hrano, ki ni konzervirana ali je manj konzervirana? Verjamem, da bodo strokovnjaki za mano povedali. Meni je bilo zelo poučno, ko sem kakšno leto nazaj ali dve, sem prosil, da Fakulteta za biosistemske vede in kmetijstvo, ki je delala dosti zanimivo raziskavo, kaj pomeni lep rdeč paradižnik v trgovski verigi, če en od tega lep rdeč zato, ker so ga lepega rdečega zjutraj, mogoče en dan nazaj, pobrali na slovenskih njivah in ga takoj pripeljali v trgovinski sistem. Drugi lep rdeč je pa lep rdeč zato, ker je po posebnem postopku preživel teden ali dva v hladilnici. In kaj to pomeni za stališča okusa, zlasti pa vsebnosti hranil, ki si jih mi si želimo, ker so koristne, so del zdravega načina življenja. Če niste pogledali te študije, vam priporočam, da jo pogledate. Videli boste, da govorjenje, da kratka veriga, svežost ima razloge v konkretnih znanstvenih dognanjih. Kratka veriga pomeni tudi tisto, kar se v tem trenutku še premalo pogovarjamo. Kratka veriga pomeni najboljši način zavarovanja okolja. Saj poznate ogljikov odtis. Največ toplogrednih plinov v proizvodnji hrane ne predstavlja sama proizvodnja hrane. Največ toplogrednih plinov predstavlja prvič transport ali predolgi transport, pri zelenjavi in pri sadju je to nesorazmerno zelo velik delež, kot drugo pa embalaža. Torej iskanje, da je vsaka jabolka posebej oblepljena v posebni čudoviti embalaži, pomeni, da se načrtno odločite, da boste uničevali okolje. Lokalna nabava, lokalna dostava onemogoča onesnaževanje okolja. Tudi drugi razlogi so, torej zakaj. Pa še en razlog, ki je meni pomemben. Završki hrane so nekaj moralno nesprejemljivega. Lahko smo mogoče ponosni, da nam je uspelo v 15 letih, da smo jih razpolovili. Ampak to, da še vedno v Sloveniji po statističnih podatkih imamo več kot 70 kilogramov završkov hrane na glavo Slovenke in Slovenca, državljanke in državljana, ob tem, da smo pod povprečjem Evropske unije. Ampak tudi ta številka je nesprejemljiva.
ob tem, da so tudi v Evropi lačni ljudje, je pa dokazano, čim daljša je transportna pot, tem več je zadržkov. Mogoče še tole bi povedal. Nam je uspelo v zadnjih nekaj letih, da se je generalno proizvodnja hrane nekoliko povečala. Po parametrih, ki jih spremljamo, ali je to faktorski dohodek ali dobiček gospodarskih družb, je dobičkonosnost narasla. To je potrebno. Brez dobičkonosnosti ni vlaganja v nove tehnologije, v nove izdelke, v osvajanje tržišča. In jaz upam, da bo šlo po tej poti tudi naprej. Celo nekaj nam je uspelo v zadnjih 10 letih, se niti ni zmanjšalo število hektarjev kmetijskih zemljišč, ki se uporabi, celo naraslo je, mislim, da za 6 hektarjev, to je nič bistvo, ne, ampak statistika tako kaže. Uspelo nam je, da se do neke mere bolj uspešno borimo proti zaraščanju. V tem trenutku recimo polovico manj zaraščenih površin. Bi pa rad povedal nekaj, kar je pomembno. Po meni znanih podatkih bomo prvič v zgodovini te države šli aprila v en inovativen ukrep. Ponudili bomo vam, ki ste mogoče lastniki tudi zaraščenih površin, dobili boste zelo neobičajno ponudbo. Ponudili vam bomo 3000 evrov na hektar. 3000 evrov na hektar, da zemljišča, ki so mogoče zaraščena, so mogoče drevesa, da očistite, kar se tiče grmovja, dreves, omaknete kamnite osamelce, površino zravnate in dobili boste 3000 evrov na hektar. Samo eno zavezo boste morali dati. In to je, da bo vsaj 10 let na teh površinah potekala kmetijska proizvodnja. 9. leto bomo prišli pogledati. Pa verjamem, da bomo ugotovili, da je tudi takrat še prisotna kmetijska proizvodnja in mi imamo po naših ocenah takšnih površin, ki jih je mogoče dodatno usposobiti v tem trenutku v Sloveniji 12 000 hektarjev. Sam zelo dosti pričakujem od tega ukrepa. Spoštovane gospe, spoštovani gospodje, spoštovani organizatorji, sama tema je aktualna, tema je v trendu. Če mislite, da bo kdo drug razen nas poskrbel za lokalno hrano, se motite, ne bo. Mi bomo ves čas pod pritiskom globalno. Samo mi, ki verjamemo in živimo lokalno, lahko zmagamo in jaz neverjetno navdušen, ko vidim, da je dvorana polna in po definiciji za kmetijstvo, torej, da mlad je vsak, ki ima 40 let ali manj, tako ko sem na hitro preštel, vsaj polovica po tej definiciji je mladih ljudi v tej dvorani. To je tisto upanje, ki ga imam. Spoštovane gospe, spoštovani gospodje, bodite še naprej takšni, kakršni ste in verjamite v lokalno hrano. Hvala.